Evo mene spet v sosedom v vrtu. Včeraj sem v solato kradel, danes smo jagode. Ampak danes vam bom predstavil omake za sadje. Fak je to dobro. A sploh kaj treba reči. Tlele se mazim s čokolado, jem omake brez kalorij, okus čokolada, karamela, marshmallow. Jaz sploh ne vem, kaj bom še rekel. Razen to, da lahko grešim brez slabe vesti, ker to so izdelki brez maščob, brez ogljikovih hidratov, brez vseh sladkorjev, skoraj brez kalorij. Tako da, komšo, dobre jagode imaš? Zadnjo mi je v prosto, zaradi tega, ker sem opustil prelive za solato. Danes bom pustil omake za sadje. Tako da, proteini.si, tam omake se dobi, kupite, sprobite. Še angelčki bi jo jedli, če bi zobke imeli. To je to. Na proteini.si smo na voljo za vsa vprašanja. Če vas kaj zanima. Tako da, jaz sem še 2 dni basal klele. Vi pa naročite, pa sprobite. Pokomentirajte. Ajde.